da se je sedanji župan odločil za zbor občanov. Jaz mislim, da je verjetno prevagala situacija, ki pač zdaj trenutno v občini je, da pač občanom pove približno, kako lahko pričakuje v tem mandatu. On je seveda zdaj prevzel ponovno v to občino in je rabo kar in čas, da je ugotovil, kakaj je situacija in mislim, da je prav in pošteno, da ljudem direktno pove, da to ne gre preko medijev in da ne gre od šanka do šanka, kot se veliko krat čuje, pa je lahko veliko težje. Mislim pa, da tudi prav, da je povedal, kaj lahko pričakuje v vseh štirih letih približno, pa kakšno je realno stanje. Mislim, da je konkretno povedal. Sigurno sem zelo pogrešal to. Glejte, jaz sem namreč bil 3 mandate v svetu občinskem v mandatu, ko še je bil župan Franc Pukšič in stvari so nemoteno tekle. Mislim, da smo tudi mi vsi svetniki naše občane sproti obveščali, če pa je bilo kaj takšnega, pa je tudi bil na tak način vsak občan obveščen kot in odzoj. In ta mandat, ko je zdaj potekel od tistega trenutka, ko je Franc Pukšič zapustil, ta občinski svet oziroma kot župan smo to vsi, ki smo bili v tej občini, hudo pogrešali. Moti me neke stvari, ker ljudje neke stvari ne poznajo in se ne vejo dobro razlagati in napačne informacije po kraju oziroma po občini kroži.